Pozdravljeni v minutah za kulturo. Festival izrekanja bo letos potekal že petič za povrstjo. V Lapidariju pri osrednji knjižnici Celje ga bodo pripravili ta konec tedna. Organizatorji, ki so festival letos prestavili na zgodnejši termin, znova obljubljajo tri večere vrhunske poezije, tako domačih kot tujih avtorjev in izvajalcev. Pesniški festival izrekanja tudi v peti izvedbi ohranja zvestobo osnovnemu poslanstvu. Tako kot vsako leto, v jedro postavljamo poezijo v spoju s performativnimi praksami, se pravi z glasbo, s plesom, s performansom, z gledališčem. Vse to bomo letos tudi prikazali. In pa seveda trije večeri, nekako dvojno sestavljeni, eno prvi del namenjen bolj poeziji, drug dan del namenjen bolj glasbi, ampak tudi glasbeni gostje so pravzaprav na nek način zelo močni pesniško in tako da ogromno tega bo. No. Osrednji pesniški gost festivala tokrat prihaja iz Poljske. Osrednji pesniški gost bo poljski pesnik Krzysztof Siwczyk, avtor 16 pesniških zbirk, ki je tudi igralec za svojo vlogo Vojačka, je leta 2000 prejel celo nominacijo za najboljšega igralca za Evropsko filmsko nagrado, tako da res vsestranski umetnik. V sklopu festivala bo vodil tudi pesniško delavnico za mlade pesnike, ki se bo odvijala vse dni festivala. To je nekako običaj od začetka izrekan, da glavni gost vodi to pesniško delavnico. Nekako različni pristopi so bili od zelo sistematiziranih, izdelanih do takih zelo svobodnih, bomo videli, kaj bo on naredil. Je pa posebnost, da bo letos potekala delavnica v poljščini, ker imamo v knjižnici zaposleno kolegico Evelino, ki je Poljakinja, tako da bo lahko ta komunikacija potekala zelo nemoteno. Poleg osrednjega gosta bodo na festivalu predstavili prvenec Aljaža Primožiča, svojo pesniško zbirko bo predstavila Američanka Bryn Rebel Henry, s poetično monodramo pa bo nastopila tudi Lara Gobec. Osebno sem najbolj vesel na letošnjih izrekanih nastopov Aljaža Primožiča in Lare Gobec. Aljaž Primožič bo s performansom, ki bo tudi predstavitev njegovega prvenca Čisto potiho, odprl festival. Lara Gobec bo nastopila v soboto na zadnji dan s poetično monodramo Z ljubeznijo Lola. Ona dva sta pravzaprav, če smem tako reči, otroka izrekan, z nami sta od začetka, ko sta bila še srednješolca in tudi na tej platformi sta se razvila v močna mlada pesnika, ki sta danes ena od nosilnih pesniških glasov svoje generacije in vesel sem, da bosta letos tudi oba samostojno nastopila tukaj. Moje sodelovanje s Kristjanom sega že par let nazaj, nekako se je začelo z pesniškimi branji po Celju čez leto, potem pa tudi na festivalu izrekanja, kjer so se vrstile pesniške delavnice, ki so dejansko me izgrajevale pač v pesnico, ki sem danes in mi pač širilo ta diapazon, za kar sem seveda zelo hvaležna. In glede na to, da so pač izrekanja festival, ki pa spajajo različne umetnostne zvrsti, umetniške zvrsti, se mi zdi, da je nekako ravno poanta v tem, da je moja rast šla v smer, ko to dejansko tudi bolj oblikujem v stvarnost, tako da, ko sem pač napisala svojo monodramo, se mi je zdelo popolnoma naravno, da jo performam tukaj na izrekanjih festivalu, ki mi je pač toliko dal in ki mi je čisto intimno ljub in blizu, ker so se tukaj stkala močna prijateljstva in vezi, tako da sem res vesela, da imam ta prostor v bistvu, kjer lahko prosto, svobodno ustvarjam, ker dejansko Kristjan ima res tako nežno roko glede tega in nam dopušča ustvarjalcem, da iščemo svoj glas na mnogotere načine. No. Glasbeni del festivala bodo oblikovali člani ameriške country zasedbe 615 Collective, Tori Tango in Tomaš Hostnik. Festival izrekanja sicer podpirajo mestna občina Celje, osrednja knjižnica Celje in ameriško veleposlaništvo v Sloveniji, zato je tudi vstop na dogodke festivala prost. Organizatorji računajo na dober obisk, saj festival postaja vse bolj priznan. Prebijamo tudi meje celjskega prostora, festival pridobiva tudi v slovenskih pesniških krogih na ugledu, česar smo veseli in tudi vesel sem, ker vsako leto na nek način uspemo tudi v center postaviti domače
celske pesnike in jim tudi na ta način nekako ponuditi platformo, da se predstavijo širše. Vsi dogodki se bodo v četrtek, petek in soboto začeli ob 20. Dogajanje pa bo ob lepem vremenu v Lapidariju na Savinjskem nabrežju, v primeru dežja pa v mali dvorani Celjskega doma.